Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni na kanalu Televizija AS. No, tokrat se bomo malo pogovarjali o aktualnih političnih razmerah v Sloveniji in seveda tudi po svetu. In za ta namen smo danes v naš studio povabili posebnega gosta, vam tudi znanega. Ima vzdevek oziroma, kako bi vam rekli, plemeniti. Del priimka. Del priimka plemeniti. Torej je z nami nekdani poslanec v državnem zboru in pa tudi predsednik Slovenske nacionalne stranke, gospod Zmago Jelinčič plemeniti. Lepo pozdravljeni v našem studiju. Dobar dan, živjo. Torej, nekako ste v političnem ozadju. Kaj trenutno počnete? To politično ozadje je pravzaprav posledica tega, da tako leve kot desne stranke ne dovolijo, da bi Slovenska nacionalna stranka se pokazala. Imamo pravzaprav prepoved, kar bi kar rekel prepoved, da se nas objavlja na uradnih medijih, na Pop TV-ju, na uradni RTV Sloveniji, v časopisih nas ni. Enostavno, politična opcija, ki je tudi ta, ki je na oblasti, pa tudi tista, ki je v opoziciji, ne mara nekoga, ki pove resnico, ne mara nekoga, ki direktno pove, ne? In ki pač ni pripravljen na kakšne kšefte, da bi se bodi tiho, pa boš dobil to pa to. Ne? In ampak nič hudega, mi delamo naprej, čez leto pa pol bojo volitve, gremo na volitve in takrat sem prepričan, da pridemo nazaj v parlament, pol se bomo pa drugače pogovarjali, ne? Preden greva seveda na to politično, na komentiranje političnih razmer, pa morda tudi vprašanje, zakaj ste danes obiskali Mursko Soboto, torej en poseben namen, ne? Ja, poleg te televizijske oddaje grem tudi na pokrajinski arhiv Murske Sobote, sem jim prinesel eno darilo, ne? In sicer to je cela škatla fotografij in pa tudi nekaj pošte in sicer v Murski Soboti je bil, v bistvu je bila ambulanta za zdravljenje glavkoma, prva v Jugoslaviji in tukaj so njihove fotografije, ko so krožili po teh okolici in iskali in zdravili in katalogizirali in tako naprej. Pa še te neke osebne pošte temu Jožetu Pečanu, ki je bil v zdravstvenem domu Murske Sobote, glavni vodja tega protiglavkomskega, bi rekel, ambulante. In je, še to je še originalna škatla tudi. In kje ste to pridobili? Ja, to je bilo v mojem arhivu, prišlo je pa iz Beograda. Ne, v Beogradu so nekaj časa, kar je bilo tako slovenskega, pa so mislili, da ni glih pomembno za njih, so prodajali. Ne? In seveda, jaz sem to kupil, sem rekel, ob pravem trenutku bo šlo na pravo mesto. No, in to je zdaj danes. Po najni oddaji gre to v pokrajinski arhiv. Tako da bo Mursko-soboški pokrajinski arhiv bogatejši za novo zbirko. Tako, tako, tako. Lepo to. No, torej, če gremo sedaj malo na politično dogajanje v Sloveniji, pa če gledamo predvsem dogajanje na desnici, ki je v teh dneh nekako polni medije, a Slovenija res potrebuje nove demokrate? Ne, Slovenija ne potrebuje novih demokratov. Slovenija potrebuje pozicijo Slovenske nacionalne stranke v parlamentu. Mislim, da smo mi edina evropska država, ki nima nacionalne stranke v svojem parlamentu, kajti pri nas se tako levi kot desni po glavnem zmenijo nekako od zadej v ozadju in potem tistega, ki jim pa meša štrene, tistega pa skupaj družno porinajo ven iz parlamenta. Čigav je Logar? Bolj Janezov ali je bolj Milanov? Za Logarja bi jaz težko rekel, čigav sploh je. On, kot ga jaz gledam, takole kakšne velike karizme pri njemu ne vidim in mislim, da so tudi te gospodarstveniki, ki so od začetka bili pri njemu in za katere je on bolj govoril, da so pri njemu, da so nekako stopili v ozadje, kajti nekako se skrivajo in nočejo priznati, da bi bili pri njemu, v stranko ne vstopajo, kar je pravzaprav logično, ne? Da bi nek gospodarstvenik pustil svojo firmo pa šel v politično stranko, to je nesmisel, kajti če ima kot direktor neke
firme 10 ali pa 15 tisoč evrov plače, sigurno ne bo šel v poslanske sedeže sedeti za 3 tisoč evrov plače in da ga bo vsak novinar lahko krniflal pa žalil pa pisal o njemu pa vlekel vse, kaj je njegovo in kaj ni njegovo. Tako da to ni bodočnost. Mislim pa tudi, da Logar se je pokazal kot en tak popolnoma samosvoj, ki pa čist ne ve, kam bi šel. Pa je zdaj on pod vplivom Janše ali ni? Ali je to iskrena ločitev ali je to ločitev za figo v žepu? Težko bi rekel, da je to iskrena rešitev, kajti vemo, da je Logar iz Janševih logov po Janševi komandi dobil tako veliko število pred volitvami za predsednika države in mislim, da tukaj bi nekdo moral biti malo hvaležen, ne? Saj, če človek tako normalno gleda na stvar. Kako se vi razlagate to močno medijsko pozornost, ki nekako spremlja to ustanavljanje Logarjevih demokratov? Ja, to je seveda po komandi. Ne? Zdaj nekateri mislijo, da to Janša nima nič pri tem pri Logarju in je treba potem Logarja pumpati, da bo še močnejši, da se ga prikazuje kot ne vem kaj. To je značilnost teh slovenskih medijskih projektov, ki naredijo nekoga, iz nič naredijo nekaj velikega. Potem se seveda vse skup sesuje, to vidimo pri Golobu. Goloba so porivali gor, kot da je genialen, pameten, ne vem koga vse, zdaj pa vidimo, da je to ena taka puhla zadeva, ki nima nobene vsebine, razen, da dela tisto, kar mu komandira njegova tinca. A bo Golob preživel naslednje volitve? Oziroma, ali bo šel po poti Cerara, Šarca in še koga? Zagotovo. To je definitivno, Goloba ne bo več na naslednjih volitvah, Golob tudi njegove stranke ne bo več. Stranka je že zdaj znotraj same sebe, se precej kregajo in se cepijo na ene, kot sem jaz slišal, na tri frakcije in da vsak malo po svoje štrika, ne vejo, kaj bi. Kvaliteta njihovih poslancev je pa v glavnem grozljiva. Grozljiva. Tako nizkega inteligenčnega nivoja, kot je zdaj v parlamentu, ga pa še ni bilo. Obstaja scenarij za predčasne volitve, ki ga je objavil Janša na svojem Twitter oziroma X profilu. Torej najprej obsodba Janše, torej scenarij obsodba Janše, potem obsodba Jankovića, potem vložen obdolžilni predlog zoper Roberta Goloba, potem SD izstopi iz koalicije in sledijo predčasne volitve. Zato bi naj tudi Logar ustanavljal svojo stranko pol leta pred volitvami. Koliko je resnice v tem scenariju? Jaz mislim, ta scenarij je pravzaprav želja nekoga, nima pa kakšne trdne osnove. Konc koncev jaz dvomim, da bo Janković obsojen. Dvomim. Janšo, zato ker ima preveč dobre zveze na sodiščih, v političnih krogih, določenih političnih krogih in nekateri pravijo, da gre tudi za precejšnje afere z podkupovanjem. Vprašanje je, če bo mogoče evropska tožilka prišla tudi v Slovenijo gledati naše čudne zadeve, kajti zdaj na Hrvaškem evropska tožilka puca tudi ministersko ekipo na Hrvaškem. In poleg tega, če vzamemo Janšo, Janša je že zdaj bil obsojen in more plačati tistih 44 tisoč evrov, da bi bilo še kaj takega težko. Golob je sicer ovaden, vendar ni rečeno, da iz tega karkoli sploh bo, kajti Golob ima trdno v rokah medijsko varianto in pa sodno varianto. Tako da, poleg tega tudi njegovi poslanci ne bodo rezali sebi veje, na kateri sedijo in bojo vlekli do konca. Pa si bo upala policija vložiti obtožni predlog? Policija je že nekaj vložila, bomo pa videli, kaj bo naprej. Skreganje z Lindavom in pa z Bobnarjevo. Oziroma se bodo tisti potem v sodni veji oblasti, ki so za to
zadolženi upali te stvari od policije spraviti naprej na sodišče? Direktno rečeno, jaz to ne verjamem. Če pogledamo nekako z gospodom Golobom, ko je postal premier, je tudi nekako ta energetika prišla precej v ospredje. Pa morda, kako vi gledate na te velike energetske projekte v Sloveniji, te šest, pa seveda tudi zdaj ta JEK2, kako vi gledate na te projekte? Zdaj, te šest je že v samem začetku bila nesmiselna investicija. Prvi, ki je bil proti te šest, je bila Slovenska nacionalna stranka. Mi smo bili prvi, ki smo bili proti temu. Potem je pa Golob z svojo, z takratno ministrico, zajahal konja in je potem on vlekel to pot. Pokazalo se je, da je dejansko bila to ena zgrešena investicija. Od zadaj pa seveda dve politični stranki močni, ki sta nekako krmilili vse skupaj. To je potem počasi šlo naprej. Ena z leve, ena z desne, skratka dogovarjanje. Kar se pa tiče atomske centrale, pa jaz absolutno sem za. Mi rabimo elektriko. Mi rabimo svojo neodvisnost, ki bi jo pa lahko imeli že zdaj. Tale nuklearka, ki je v Krškem, je pravzaprav skupni projekt Slovenije in Hrvaške. Vendar Hrvaška sebi jemlje elektriko po nižji ceni, kot jo imamo mi Slovenci. Poleg tega Hrvaška noče vzeti nobenih tistih ostankov radioaktivnih, nizko radioaktivnih teh smeti. Tako da mislim, da bi bilo najboljš, da bi država rekla, gospodje, Hrvatje, mi bomo od vas odkupili tisto vašo polovico in pa elektriko kvečemo, da jo prodajamo, ampak najprej jo bomo porabili za sebe. To bi bila najlepša rešitev. Kajti takrat, ko je minister Kopač pa Drnovšek, ki sta to delala v kompaniji s Hrvati, nista poznala slovenskega pregovora, ki pravi, da v španoviji še pes crkne. In tako smo dobili eno sranje, kjer Slovenija samo plačuje, Hrvati pa profitirajo. Je pa še ena druga zadeva, da iz tega ven nekatere organizacije, kot je GEN-I, pa te lepo služijo, preprodajajo elektriko in ima Slovenija najdražjo elektriko v Evropi, kot sem prebal v časopisih. Ubogi ljudje pa ne vem, kako bojo plačevali položnice. Kaj to govori o tej naši politiki, ko se okrog nekih takih zadev potem poenoti, recimo te šest, vidimo, da sta bile tako leva in desna vlada vključeni. Potem spomnimo se na zgodbo okrog korone, ja. Vemo, kako so se poenotili. Vemo tudi, če je treba, ne vem, okrog vojne v Ukrajini in podobne stvari. Kaj to govori o naši politiki? To govori, da naši politiki v veliki meri nimajo lastne pameti, lastne volje in pa lastne korajže. Rekli bi, ljudje bi rekli, nimajo jajc. Pri koroni smo nasedli ameriški propagandi, ki se danes kaže, da je bila strahotna goljufija za zaslužke nekaterih tistih multimilijonarjev ameriških. Zdaj Trump, ki je prišel noter, je že nastavil svoje ljudi, ki bodo celo sodno preganjali tiste, ki so v bistvu, bi rekel, kar zastrupljali. Kennedy je gor, ja, ta mlajši. Resor, ne? Odlično. In bojo tudi na sodišče spravili tiste, ta Fauci, ki je govoril, nek velik strokovnjak, ki je rekel, grozno je, treba se cepiti. Enkrat, dvakrat, trikrat, proti koncu so že govorili, da bo treba najmanj štirikrat se cepiti, pa še ponavljati cepljenje. Zakaj? Farmacevtska industrija in pa tisti razni Gatesi in podobni so služili. Ne? Potem, naši so samo kimali, ker se niso upali reči nekaj proti Ameriki in proti Evropske uniji, ki pa ni nič drugega, kot hlapčevanje Združenim državam Amerike oziroma demokratski polovici Amerike. Zdaj, če vzamemo pa Ukrajino, vsi vemo, tisti, ki lahko sledimo levo, desno, vemo, da Ukrajine ne bo več. Putin prodira, samo še v naših medijih, ki se ne upajo objaviti, kaj je v resnici,
lahko beremo, kako Ukrajina zmaguje, kako so dobri in tako naprej. Potem pa se zgodi to, recimo, da denar pošiljamo Ukrajincem, zanje je celo predsednica nesla 3 milijone evrov v Ukrajino. Zakaj? Da si bo žena od Zelenskega novo torbico Louis Vuitton kupila, ali kaj? In zdaj je pa na obisku pri nas in zanimivo, šla je na obisk pediatrične klinike. Če pa vemo, kaj vse se dogaja z otroki v Ukrajini, ne vem, je pa to zelo, mislim, pod nivojem. No, pod nivojem. Če se zdaj vrnemo malo na korono, ste se cepili proti korone? Jaz sem se enkrat cepil, ker sem se moral cepiti. Šlo je za obisk papeža in pa neko zasedanje v italijanskem parlamentu. In vkolikor se ne bi cepil, ne bi tudi papeža ne bi mogel srečati, preden je umrl. Ne? Sej to je, zdaj ne vemo, kdaj bo šel, ampak papeži ponavadi zelo hitro grejo. Pa vam je žal? V bistvu, bi rekel, naredil sem napako. Ni mi žal, da sem šel tja, da sem to eno novo izkušnjo imel s papežem, ampak drugač pa, če pa ne bi šel tja, se pa ne bi cepil. A ste slišali za to, da baje nastaja v Karpatih novi mondan smučarski center za 1,5 milijarde evrov? Torej, po ene strani prosijo za donacije, po drugi strani pa se gradu luksuznih projektov. Kako to kaj komentirate? To je tisto, da so naši, predvsem naši politiki so bedaki, ki enostavno poslušajo komando iz Evropske unije. Verjetno se bo tam van der Leidra šla smučati tja ali pa še kakšni Borel pa tako naprej. Ampak ne vem, kaj bo pol, ko bojo Rusi zavzeli to vse skupaj, bojo imeli pa Rusi mondeno tam smučarsko središče. Drugače je pa tako, da v Ukrajini ljudje trpijo, med tem, ko se v določenih predeljih, tudi zdaj malo manj, ampak drugače pa v Kijevu, to so bile žurke, to so bili disko klubi odprti, to se pravzaprav tista mondena družba, ki ni šla na fronto, se je imela krasno. Pa so pa še malo ven pobegnili, tudi Slovenija jih ima polhen, dobivajo čisto vse, še neke socialne podpore, pa ne vem koga vse, njim treba plačati. Pa dober vozni park imajo, ne? Ja, ma kakšen, jaz nikoli ne bom imel tacega avta. Tam, da se pripele, imem en BMW za 160 tisoč evrov, ampak mu pa ni treba plačati ne tele cestnine, ne ničesar. Ni rečeno, da celo na tankah ne tankajo zastojn. Kako kaj komentirate Bidenovo odločitev, da Ukrajina lahko napade Rusijo z ameriškim orožjem? Biden je slaboumnež. Slaboumnež, ki ne razume nečesa. Razen, če ni podlegel Soroševi varianti, da je treba prvič belo raso, predvsem pa Slovane, uničiti in zbrisati iz zemeljske krogle. Kajti Soroš je izjavil to že enkrat, da je treba to narediti. Biden pa se ne razume, ne se njega vozijo, kaj pa sem en vozek, on pa kima, pa da svoj podpis gor na tisto, kar mu rečejo. Je pa to nevarna zadeva, kajti če bojo res udarili Ukrajinci, sej ne bojo Ukrajinci, sej to so oficiri NATO pakta, ker Ukrajinci ne znajo teh sistemov voditi, koordinacije jim dajo ameriški sateliti in tako naprej. In to se pravi, bo NATO pakt se direktno vključil v vojno z Rusijo, kar pa pomeni tudi to, ker je Slovenija članica NATO pakta, da bo Slovenija v vojni z Rusijo. In ko bo Rusija zmagala, in ko Ukrajine ne bo več, in ko se bo Evropska unija sesula v letu, dveh, treh, kaj bomo mi globoko dihali in računali, zakaj smo približno 20 milijard evrov, kakor so izračunali, da je Slovenija dala Ukrajini nekaj direktno v orožje, 28 tankov, pa protiletalske topove, pa denarna sredstva, pa potem davke so dvignili, da so potem krožili s tem vse skupaj. Skratka, Slovenija je na izgubi za okrog 20 milijard evrov. Naši ljudje pa globoko dihajo, marsikdo nima za preživet, ampak evo. Koliko recimo Biden s to odločitvijo, ko je dal dejansko zeleno luč Ukrajincem za napad na Rusijo s tem njihovimi raketami,
Koliko je to recimo, da škodi Trumpu pri njegovem novem mandatu? To je zagotovo tudi namen, ker Biden bi rad dosegel, da Ukrajinci začnejo z raketami točiti po Rusiji, preden bo Trump inauguriran, tisto je pa 6. januarja, ne? Takrat ga bojo definitivno postavili na pozicijo predsednika, med tem pa lahko Biden še zmeri dela kakšne neumnosti. Pa bo Putin zgrabil to vabo? Zdaj jaz upam, da bojo, ne bojo streljali s temi raketami po Rusiji. Kajti, če bojo, Putin je že rekel, bojo vrnili. In od tam, ko so poletele rakete, ni rečeno, da ne bo tam padla kakšna taktična atomska bomba in bo tam malo spucalo. Če bo šlo to iz države, iz baltskih držav, Litve, Latvije, Estonije, so lahko prepričani, da bojo dobili porcijo nazaj. Kako daleč smo od tretje svetovne vojne? Ne prav daleč. Ne prav daleč. Če bojo Ukrajinci začeli, oziroma če bo NATO začel streljati z raketami po Rusiji, bo Rusija vrnila. To pa pomeni eskalacijo, vojno eskalacijo v Zahodni Evropi. To čakajo tudi vsi muslimani, ki so se nabrali v evropskih državah, ne samo v ostalih, tudi v Sloveniji, jih imamo ogromno. Te migrante bojo dvignili glavo in bojo od odznotri tolkli po Evropi. Rusi od ozunaj, ne? Jaz se samo bojim, upam, da ne bo kakšna raketa padla na Koper. Kajti Koper je eno od treh najvažnejših pristanišč evropskih, odkoder se ameriška vojaška tehnika vozi proti Ukrajini. A je Trump na koncu edino upanje za mir v Evropi? Kakor kaže, res je. Kakor kaže, je Trump edino. Poleg tega upam, da bo upošteval tudi, da ima Slovenko za ženo, kar naši novinari, namesto da bi Melanijo hvalili pismo, to je edino Barbara Celska je tako visoko v političnih strukturah svetovnih prišla, kot je prišla Melania Trump. In naši butasti novinari ne vedo, da je to treba hvaliti. Hrvatje bi znamko bi izdali, na ne vem kam, povsod bi jo imeli in jo nosili po rokah. Mi, nas pa kukr da je sram. In potem reče, včeraj sem gledal tudi, da je brežiški župan rekel, ja, če hoče Melania, ne pride, mi je pa ne bomo vabili. To lahko reče samo bedakno. Kakšni so to naše vodilni politiki? Ko v tujini stavijo na napačnega konja. Torej, Janša pred 4 leti čestita napačnemu, ki bi naj zmagal, Golob pa zdaj gre k napačnemu, je pa napačnega obiskal v ZDA. Kaj to govori o naši, bom rekel, zunanji politiki, pa o naših vodilnih politikih? Prvo je, da te naši vodilni politiki ne poznajo zgodovine. Nimajo občutka za taktiko in za strategijo in nasplošno za geopolitiko. Skratka, gre za neke, bi rekel, provincialne politike. Politike na nivoju krajevne skupnosti, ker nižje enote pač nimamo. Ne? Ampak krajevno skupnost bi morda še vodili, kaj več pa že težko. Kajti gre za tisto, kar je Cankar že sam povedal. Ne? Za hlapce rojeni, za hlapce vzgojeni. In kakor je Bora Đorđević rekel, konjušari bečkog dvora, zdaj smo pa konjušari briselskog dvora. Vedeti je treba takrat, ker je Bora Đorđević to rekel, sem jaz znoru. Ne? Ampak danes pa vidim, da je imel prav. To je ena zanimiva zadeva. V Azerbejdžanu poteka ta konferenca. Ne? Ja. Svetovna ali kaj malo. Ne? Ja. Ampak nihče pa ni vprašal, oni so letos, mislim, da je bilo letos, so nagnali 120 tisoč Armencev iz Gorskega Karabaha. Ja, ja. O tem se pa nišče ne vpraša. Ja, naši... Zakaj tega ni nikjer? Naši politiki grejo, vrlo grejo tja, si manejo roke o nekih postih pa teh stvarih, ampak pa ti ljudje, Azerbejdžan je naredil, nagnal je 120 tisoč domorodcev iz svojih ognišč. Pa zakaj se o tem nihče nikjer nič ne pogovarja?
No, tam, kar se tiče Nagornega Karabaha, je treba vedeti, da so Armenci v 90-ih letih udarili noter in so zavzeli tisto ozemlje. Združeni narodi so to proglasili kot agresijo na Azerbejdžan. Azerbejdžanci so pravzaprav povrnili svoje ozemlje nazaj. Ampak Armenci so tam živeli v preteklosti. Ja, ampak še bolj nazaj. Vem, sam mislim, to je tako bilo, ne? To je tako bilo. Meje so bile take, Armenci kot država so udarili. Tam je bilo etnično mešano prebivalstvo. Naši politiki pa ne delajo drugega, kakor da gledajo oziroma čakajo, kaj bo, kakšna komanda bo prišla iz Evrope. Evropa pa čaka, kakšna komanda bo prišla iz Washingtona. Prej so se že pogovarjali o migracijah v Sloveniji. Torej, če gledamo, imamo vse manj rojstev, v Sloveniji pa je vse več prebivalcev. Torej, v zadnjih 20 letih ima Slovenija za 120 tisoč prebivalcev več. Pa med drugim tudi vemo, da se mladi izseljujejo. Torej, kaj se v Sloveniji dogaja? V Slovenijo prihajajo Šiptarji iz Kosova in pa Bosanci. In zdaj, kaj se dogaja? Džamije oziroma mošeje se gradijo po Sloveniji, v Ljubljani smo jo dobili, Janković na redu, potem v Kopru jo hočejo narediti, povsod hočejo zdaj. Kaj? A smo mi sploh še krščanska država? Mislim, to je za znord, kaj se gremo. In to naši politiki, verjetno nekateri tudi, da dobijo kaj denarčka v žep, ne? In glede na to, naši politiki niti ne znajo vzeti veliko denarja, ampak so zadovoljni z nekaj malj denarčka, pa s kakšnim kosilom, pa da ga kakšen potrepla po ramenih ali pa po ritki. Ne? To je. In Slovenci bomo izginili, če ne bo po volitvah prišla druga vlada, ki bo ščistila. Kako bi vi v Sloveniji povečali nataliteto med Slovenci? Najprej je treba ukiniti te LGBT variante. Vojske nimamo, mi imamo, to je Janša, je ukinil tole naborniški sistem. Avstrijci imajo naborni sistem. Hrvatje ga bojo uvedli, Srbi ga bojo uvedli nazaj, mi pa kar ne. Zakaj je bilo treba ukiniti? Zato, da smo Amerikancem zlezli v rit. Namreč, kaj pomeni profesionalni vojak? Profesionalni vojak je v službi. In tako kot v službi, če ti vidiš boljšo službo, z več denarja greš pa kaj. To se pravi, bojo te profesionalni vojaki, razen nekaj tisti, ki so zavedni Slovenci, bojo rekli, veš koga, imajo pa na unstran meje boljšo plačo, grem pa jaz k njim. Ne? Kaj to pomeni? V primeru eskalacije se bojo oni borili ampak proti nam. Ampak dobro, v vojski se ne delajo otroce, ne? Kaj bi imeli več pa to? Upam, pol, če bi šli fantje v vojsko, bi šel noter fant, prišel bi pa ven dec. Zdaj je pa pri mamici na Jošku, ne vem, do 30. leta, potem gre na nevladne organizacije in tam dobiva denar in se ima krasno. Treba je narediti red in disciplino uvesti. To se pa začne v šolah. Družina je mama, oče, otrok. In nič drugega. In zdaj je Trump isto naredil. In v Ameriki je panika, ker tam je ta pedofilija, pornografija, to se je tako razbohotilo. Največja svinjarija je pa Hollywood. Ne? In zdaj se vidi, ker so zaprli unga Didija, enega pevca, ki je bil taglaven tudi en tak mogočneš na glasbeni industriji, zdaj se pa ruši vse skupaj. In kaj se dogaja? Razni oni taki devijantneži že bežijo ven iz Amerike. Ne? Ja, pa gre v Italijo živeti, pa gre v Španijo živeti, pa v Francijo, sam da gre ven iz Amerike, da mu kdo ne bo kaj naredil. Po možnosti, da mu kakšen oče otroka, ki ga je posilil, ne bo potolkal. Kaj bi pa naredili, da bi se starši odločili, da bi imeli ne samo enega, ampak drugega ali pa tretjega otroka? Kaj bi konkretno naredili? Štimungo je treba zamenjati. V Slovenijo je treba pripeljati pozitivno razmišljanje. Ne tako, kot zdaj. Zdaj je vse nekako, jutri bo še slabš. Denarja ni. Mi dajemo denar vsem mogočim ciganom in pa telim migrantom, za naše ljudi pa ni. In je pa tudi nekaj, ne? Tele nevladne organizacije se derejo, jo, mladi morajo imeti stanovanja, takoj jim dati stanovanja. Zakaj pa takoj stanovanja?
V mojih letih noben ni dobil stanovanja. Najprej pokaži, da kaj znaš, najprej naredi nekaj za domovino, pa za sebe, pa boš pa lahko dobil, pa boš pa lahko računal da, na kaj. Dokler pa nis nič naredil za domovino, nič, pa nimaš pravice gobcati. A še vas kaj zanimajo brka, dekleta? Vedno. Vedno. A se še boste poročili? Ja. Zaenkrat ne bom rekel ne, zato ker pravijo, nikoli ne reči ne, ker se za rečenega kruha največ poje. Ampak zaenkrat lepo, sem kar lepo sam. Vemo, počasi se končuje to leto 2024, pa prihaja 2025. Pa kakšna so vaša ta politična pričakovanja v prihodnjem letu 2025? V Sloveniji se bo gospodarska situacija se bo poslabšala. Veliko firm bo šlo v tujino, kar pomeni, da bo država še manj dobila od gospodarstva, kot kar dobi zdaj. Dvigali bojo davke, kar bo zopet porinilo ljudi ven iz Slovenije. Skratka, ne kaže dobro. Ne? Cene bojo šle gor, tudi hrana se bo podražila in Slovenci, mladi Slovenci, talenti bojo čim bolj iz Slovenije šli ven, kar je zelo hudo, zelo slabo. Mi bomo uvažali vedno več teh migrantov, jim nudili vedno več in jaz ni rečeno, da bo v naslednjem letu tudi kakšen glede na pritok Kosovarjev, ni rečen, da ne bojo kakšne slovenska mesta imela tudi župane, ki so šiptari, ki bojo potem uvedli albanski jezik v šole, kar se že poskuša in tako naprej. Slovenija izginja. In če ne bomo zelo, zelo trdo parjeli vse v roke, bo šlo k hudiču. Ampak, da bi parjeli v roke, je pa potrebna Slovenska nacionalna stranka. Mi smo edini, ki smo to govorili. Vsi ostali se priklanjajo, še posebej pa te Evropske unije. Evropska unija se bo zrušila in že v naslednjem letu bojo silne razpoke. Zdaj, možno je celo, da bo Orban rekel, hvala lepa, Orban se je povezal z Rusi, Slovaki so se povezali z Rusi, zdaj oni bojo imeli plin, ruski plin po ceni za prijatelje, kakor pravijo Rusi, to je 102 evra na enoto. Za tiste, ki pa nismo prijatelji ali pa ki se borimo proti Rusom, je pa 560 približno, 560 evrov za enoto. Ja, kaj bo zdaj? Ljudje bojo zmrzovali, nič ne bojo imeli, ne vem, banke jim bojo jemale, kar imajo, zdaj hočejo še upeljati, da to je treba nujno povedati, da moramo biti proti temu, da se ne upiše oziroma moramo zahtevati, da se v ustavo upiše, da je možnost plačevanja v gotovini tudi z bankovci in s kovanci. Kajti na ta način hočejo banke prevzeti kontrolo, totalno kontrolo nad pretokom denarja in bi v primeru, da je država v škripcih, enostavno se tist denar, ki je v bankah, enostavno vzame. In jaz se bojim, da so naši politiki zmožni tega. Gospod Jelinčič, plemeniti, predsednik Slovenske nacionalne stranke, hvala lepa za obisk našega studija in hvala lepa za zanimivo debato. Z veseljem.